Ja sam Nedžad Lović, sam žrtvu vlade, njenih izvršnih organov in vseh državnih institucij v Republiki Sloveniji in tudi v Republiki Srpski, ki sodelujejo Slovenci in me je zadar prodala tudi Republika Srpska, da lahko se moja družina celo pod Daytonskim sporazumom v Republiki Srpski torturira z mikrovalovno tehnologijo, kar je vojaška tehnologija in tudi kemični napad na našo družino, se to je kemijsko orožje, se me v spanju tudi zaplinjujejo, profilajo z radijacijo preko dajnikov. Že 23,5 mesecev, toliko, da so mi kocine na nogah odpadle, da imam že vidne znake povsod na telesu od mikrovalovne radijacije, mikrovalov, uravnavanja umetno človeškega metabolizma in presnove in tako naprej. Poskušajo na vse možne načine, da me uničijo, zato ker sem pač se boril proti njim, ko so mi spustili manipulacijo, življenjsko totalno. Odmaknilo vse prijatelje, družino od mene, punco in vse skrb s tehnologijam. Se človek sploh ne bi mislil, kaj ti lahko vse naredijo. Od tega, da ti zavrejo stike s folkom, do tega, da lahko tudi njihove misli manipulirajo z mind kontrolom. In ne vem, kaj še vse lahko človeku čez noč uničijo življenje. Samo še za začiniti vse skrb te vržejo zdravega v psihijatrijo. In to je to. Tukaj so vse naredili, ker takoj zmanipulirajo še možgane zdravo, da ljudje mislijo, da si nor. Družina ve, da nisi, ker je v stiku z zdravniki, ampak vidi, da nekaj ni v redu. In takole v glavnem punco zaprejo klice, prijatelje, ta najbližje in takole ti naredijo. Da si 19 dni noter, ne moreš obenega poklicati. Izpišajo lažne papirje za en mesec pa par dni. Pol, ko so videli, da sem toliko normalen in da nimajo več razloga, da me držijo, so me že oni spustili, da ne bi imel problemov nadaljnih, ker so tudi videli, da nisem hotel nič podpisovati potem. Sem bil toliko preseben, toliko sem bil že pravno, da sem vedel, da ne smem nič podpisati. Tako da tudi nič nisem podpisal, terapijo so mi na silo dal, na silo so me zaprl, na silo so me držal. Na silo so tudi moj račun mogli plačiti na konc koncov. Tako da so vse povedali, da so delali na silo. Tudi papirje so spisali toliko neumno, kjer se jasno vidi, da so spisani v znak mojega mentalnega spreminjanja ali moje smrti, da bi bila že vnaprej opravičena samomorom, overdose, ko so tudi pisali, da sem narkoman, brez da imajo en test o meni, o kakšnikoli drugi, da sem kadarkoli uporabil razen marihuane in tako naprej. Se pravi, vse lahko pokrijejo, vse jih krije sodstvo, vse jih krije policija. Bil sem večkrat na policiji, večkrat kličem policijo, kličem policijo po telefonu, pridite gospod Lović, prineste material, bomo pogledali, za kaj gre, jaz pridem, vsi lažejo. Vsi so, vsem, na ono policijsko postajo, kjer grem, na tisto je že javljen, kdo me more sprejeti in kaj more na arest in kaj ne sme na arest. Ne sme na arest uradnega zaznamka. Kar se mi je tudi zgodilo v Bosno, v Bosni, trikrat, štirkrat sem bil na policijski postaji. In tudi ne naredijo uradnega zaznamka, ali zaradi tega. Čeprav je ženska napisala 3 liste simptomov in cel svoj dokazni material, ki ga imam, ker sem ga v 23 mesecih zberil, sem prinesel sabo, se pravi, prideš na policijsko postajo s torbo dokazov, prav torba dokazov, in pred policaji bereš zapiske, vidi, da na nečemu delaš močno in ti ne prebere niti enega lista, tako ga niti ne pogleda. Vidi pa, da močno na nečem delaš. 3 bukle, cel kup zapiskov, papirjev, sodnih, takšnih in drugačnih, laži, manipulacij, celo v sodnih spisih so stvari iz moje glave pisane na papirju, se pravi, nikjer jih ni, niti v klicih zabeleženih, niti v izjavah, niti v prijavah, niti v pogovorih, iz moje glave stvari so dane na list. Ker so mislili, da to noben več ne bo obrov, jaz bom itak nor po tem obisku. A veš, to so mislili, ta bo itak opran, ga bomo spravili. Kad prideš noter, kad ti dajo one psihoaktivne substance od farmacije, pa ti začnejo še občutke raztegovati,
pa glasove čez glavo spuščati, ker imajo tehnologijo Voice to Scalp, Remote Neural Monitoring. In ti občutke razteguje, se pravi, reče ti kakšno besedo s tem Voice to Scalp ali pa z Remote Neural Monitoring, ti reče, zdaj odkar ni več s tabo tvoja ženska, jo vsi fukajo, recimo. Primer, točno s temi besedami. In tebe to prizadane. Tebe to prizadane in kad tebe to prizadane, ti on ta občutek raztegne do konca, da bi ti ga uničil. Da bi ti ga raztrgal čist. In tam ljudje počejo, tam ljudje grejo v mentalni kolaps. In to so poskusali dneve in noči. Neštetokrat mesece in mesece in mesece in mesece in mesece. In jim ni ratel tok, da so se mi občutki in vse skup, oni, kateri niso uspeli izprati, so se tako utrdili, da zdaj, kaj mi tako stvar rečejo, je odzivnost tega občutka 85% manjša, kot je bila takrat. Se pravi, strah so mi uničali, veselje, žalost, solzo sploh več ne moram spustiti, sem jih toliko spustil. Pa toliko so mi slabega naredili, da sem že rad v kamen od tega vsega. Edin, kar me skrb drži pa vsem v temu, je moja pozitiva. Se pravi, da sem pozitiv, da se smejim, da se zafrkavam. Ma, daj, me... povej en vic, ne, poslanski vic. Povej. To me je rešilo vsega. Nač, večkrat sem jim rekel unga, vi ste kao uni, kaj jaz jih slišam, ne, in sem jim rekel, vi ste kao uni, kaj se štirje policaji v avtu gledajo, kdo bo pa okno sedel. Heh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